Že napovedali ob Danes se skupaj tudi 12:30. v mojem imenu. Moje ime je Dunja Legat, skupaj z sodelavko Brino Klemenčič sva pripravili današnjo predstavitev. Predstavila jo bom jaz, seveda na vprašanja kasneje ali zdaj na to temo, ki jo bomo predstavili, sva pa seveda na razpolago v Univerzitetni knjižnici Maribor. Torej, zadnje predavanje danes ima naslov Upravljanje z raziskovalnimi podatki. Seveda je to predavanje tudi nadaljevanje predavanja, ki ga je predstavila Bernarda, ker je to tema tudi, ki se povezuje z odprto znanostjo, ni pa nujno. Tako da v tem kontekstu bomo tudi upravljanje z raziskovalnimi podatki z vami predstavili. Če samo se na kratko dotaknem dobre, tako imenovane odgovorne znanosti, o kateri je precej govora zadnje čase, je to tista, o kateri govorimo tudi v kontekstu odprte znanosti. Zakaj dobra, zakaj odgovorna? Namreč odprta znanost podpira deljenje znanja čim širše, brezplačno za vse uporabnike, bralce torej, in pa daje znanost, torej izsledki znanstvenih raziskav, raziskovalni podatki, da so dostopni na spletu. Sem sodi v področje odprte znanosti, ne govorimo samo o odprtem dostopu, ki ga je zelo izčrpno, natančno predstavila Bernarda. Današnja tema, torej najina tema, mene in Brine, so predvsem odprti podatki. Govorimo pa še o drugih področjih, kot je odprto izobraževanje, odprta programska koda, odprta orodja, odprta infrastruktura in okoli odprte znanosti, tako rekoč, se gradijo orodja in infrastruktura in odprti znanstveni izsledki za to, da bi se spodbujalo čim širše deljenje znanja, tudi za reševanje, bom rekla, tako imenovanih globalnih problemov, s katerimi se soočamo. Recimo en lep primer, bom rekla, ene take velike podatkovne zbirke je ta Protein Data Bank. Zanimivo je, da tukaj je na milijone, bom rekla, 3D predstavitev raznoraznih beljakovin, odprto dostopnih in gospodarsko vrednost te podatkovne zbirke ocenjuje na 5,5 milijarde dolarjev, kajti izmenjava podatkov, ki so tukaj objavljeni za nadaljne raziskave in na to rezultati, ki so doseženi tudi z podatki iz te banke in na podlagi tega, ker raziskovalci svoje izsledke znotraj tega institucionalnega repozitorija delijo z drugimi, močno presega pravzaprav operativno vrednost tega, torej obstoj tega repozitorija. In so po neki analizi iz leta 2017 so zagotovili, da ta podatkovna zbirka vsebuje raziskovalne podatke, ki so vredni več kot 13 milijard dolarjev, in kakor sem že rekla, je gospodarski učinek 5,5 milijarde dolarjev na leto. In to so tisti učinki, sicer to je en ekstremni primer, ki ga odprta znanost zasleduje in tudi spodbuja raziskovalce, predvsem tiste, ki objavljajo in ustvarjajo raziskovalne izsledke z javnim denarjem, torej z raziskavami, ki so javno financirane, da bi sledili načelom odprte znanosti in nudili svoje rezultate, torej javno dostopne, brezplačno širši publiki. Kaj so pravzaprav raziskovalni podatki, ker v tej predstavitvi bomo govorili zgolj o podatkih? Seveda, to so podatki, ki nastajajo znotraj vašega raziskovalnega procesa. Torej, odvisno iz katere znanstvene discipline prihajate, ali je to družboslovje, humanistika ali naravoslovje, medicina, seveda nastajajo različni seti podatkov, ki jih znotraj v okviru raziskovalnega procesa na nek način obdelujete, analizirate, kasneje pa, kakor boste videli, tudi želimo, da razmišljate v tem kontekstu, kako bi jih tudi trajno hranili. In govorili bomo o načrtu raziskovalnih podatkov,
To je pravzaprav en dokument, ki je v veljavi zadnja leta, ko so ti dokumenti postali obvezujoči za različne financerje raziskav. Namreč na evropski ravni financer zahteva, zdaj že sploh v prihajajočem obdobju Horizon Europe, obveznost pri projektni prijavi, da se priloži tudi načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki. Vendar moje mnenje je, oziroma večine, da ne gre se to početi samo zaradi tega, da zadostimo zahtevam financiranja založnikov, kajti že v začetku narediti en tehtni premislek, kako ravnati z raziskovalnimi podatki, s čim jih opremiti, kako opisati, kako jih hraniti in poskrbeti za to, da jih ne boste tekom raziskave izgubili in tako naprej in kasneje v zadnji fazi tudi, ki jih boste dolgoročno hranili, odprli za javnost ali pa tudi ne in tako zagotovili tudi ponovljivost, je pravzaprav ta miselni proces, ki ga spodbuja načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki. Seveda ima odprta znanost in ravnanje z raziskovalnimi podatki tudi seveda določene prednosti. Dokazano je, da povzroča tako odprti dostop, torej da odpirate svoje znanstvene članke in hkrati tudi podatke, da s tem dosegate večji raziskovalni vpliv, namreč odprti dostop spodbuja citiranje, s tem tudi dosegate širšo strokovno javnost, kar pomeni, da dosegate širše bralstvo, ki lahko vaše delo potem tudi oceni, na nek način oceni, ker je to le verificirana strokovna javnost vaše znanstvene discipline, da se zadosti zahtevam financerjev, kar sem že omenila, da težimo k temu, da seveda ravnamo z podatki tako, da zagotovimo njihovo ponovljivost, ne samo za druge, temveč tudi zase. Verjetno imate, tisti, ki imate že več izkušenj v nekih raziskovalnih procesih, že kakšno izkušnjo, ko čez mnoga leta podatkov iz lastnih raziskav pravzaprav več niste mogli čisto natančno, ne vem, opisati, povedati, zakaj so nas, čim so nastali, pod kakšnimi okoliščinami, jih mogoče celo nezadovoljivo brali, manjkale seveda, bom rekla, zraven natančni popis okoliščin, v katerih so ti podatki nastali. To se počne tudi zato, da se izognete temu, da bi te podatke izgubili, da se pripomore k transparentnosti in kakovosti raziskav, da ohranimo raziskovalno integriteto, prihranimo čas tudi pri prihodnjih raziskavah, kajti ti podatki, te raziskave so lahko, bom rekla, tudi predmet raziskave vašega nadaljnega dela in tako, kot sem že rekla, se bi viša možnost citiranja vaših znanstvenih rezultatov. Torej, če z enim stavkom povedali pravzaprav, kaj načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki pravzaprav je, je to zbirka praks, ki jih vključite v svoj raziskovalni proces in kot rezultat tega je, da bodo ti podatki lažje najdljivi za vas in za druge, da jih lahko vi in drugi tudi ponovno uporabite in se izognete. Nekdo mi je prevzel nadzor nad PowerPointom. Samo malo. Samo klikni na prezentacijo, pa bo šlo dalje. Kaj delim spet ali na kaj? Ja. Ok. Trenutek, se upravičujem. Zdaj pa vidimo vaše gradivo. Ja, takoj, ok. Tako je ena kratka pauza za nas vse. Nič hudega. Moramo skočim tja, ker sem končala. Ok. No in da jih potem, če lahko zdaj kar tukaj nadaljujem, kratek premor,
Seveda naš cilj je, da so podatki lažje najdljivi in da jih lahko tudi mi ali te drugi ponovno uporabijo. Seveda drugi ponovno uporabijo samo v tem primeru, če smo jih odprli in če smo jih opremili tudi za primerno licenco, tako da to drugim tudi dovolimo. Na začetku sem poudarila, da pravzaprav govorimo o ravnanju z raziskovalnimi podatki, torej in ne izključno z o ravnanju z odprtimi raziskovalnimi podatki. Namreč odprti podatki niso enako fair podatki, verjetno ste to za tole kratico že slišali. In poudarila bi, da razmišljamo o treh konceptih, in sicer, ki delujejo nekako v sozvočju, se prekrivajo, ni nujno pa, da bom rekla v celoti vsem trem sledimo. Torej, ravnanje s podatki je absolutno, fair podatki nam omogočajo, da v bistvu gremo skozi ta miselni vzorec, kaj vse je potrebno pripraviti, da ustrezno ravnamo s podatki, seveda na koncu razmišljamo tudi o tem, ali so podatki primerni oziroma če smo pripravljeni te podatke tudi deliti z drugimi. Samo na ilustrativno vas bi za to skico opozorila na to, da seveda vse znanstveno komuniciranje v spletnem okolju, v okolju elektronskega založništva, v okolju odprte znanosti bistveno spreminja. Če ste po tradicionalni poti uporabljali neka lastniška orodja, torej da jih je nekdo ali knjižnica ali institucija kupila za vas, da jih lahko v svojem raziskovalnem procesu uporabljate, imamo danes na voljo ogromno odprtih orodij na spletu, torej orodja, ki jih lahko uporabljamo, ker so odprta in ker jih nekdo deli z vsemi, torej z znanstveno skupnostjo na svetu. Ob tem, bom rekla, je recimo Jerneja govorila o EndNote, ki ga Univerza v Mariboru, program za upravljanje z referencami, kupuje. Na razpolago so tudi drugi, mogoče malce slabši ali pa tudi ne, tudi mogoče stvar navade in uporabe določenega programa, tudi brezplačno, torej odprto dostopne programe za upravljanje z referencami. In tako naprej. Tu bi sem na hitro recimo omenila tudi časopise v kontekstu odprte znanosti, ki podpirajo že odprto recenzijo, takšne naprimer ta F1000 Research, ki ima zanimivo tudi impact faktor, torej to je torej potrebno poudariti, če je revija odprto dostopna, še ne pomeni, da recimo ne more imeti impact faktore, imamo že kar veliko množice teh revij, ki zadostujejo tudi tem pogojem klasičnega vrednotenja znanstvene uspešnosti, čeprav bi se tudi ti sistemi lahko počasi spremenili. In ko vam bodo na voljo PowerPointi, vas pač tudi samo prosim, da podrobno pogledate tudi ta slajd, pa se ne bi zdaj predolgo tukaj ustavljala, namreč tudi v teh koncentričnih krogih opisuje raziskovalni proces, zraven pa navaja, bom rekla, kopico različnih programskih orodij, ki jih lahko odprto dostopno v svojem raziskovalnem procesu uporabljate. Nekdo mi je spet prevzel PowerPoint. Ne vem, kaj se dogaja. Ne, z računalnika. Mislim, da sem jaz kriva, samo nekako ne grem dol. Samo malo, Bernarda, prosim, da vidim, da to zdaj mi uredimo. Smo nazaj. Ja, ne gre drugače. Bernardo pa prosim, da pusti vse pri miru. Malo šale, ne? To si prosim pač pogledajte, ko boste imeli na razpolago naše prosojnice, pač čisto ilustrativno, da imate malce občutka,
kaj vse se da na spletu najti in ki vam je lahko v veliko pomoč in v oporo pri vašem raziskovalnem delu. Zanimivi so marsikateri repozitoriji, ki so tukaj navedeni, tudi recimo protokoli, kjer se znanstveniki med seboj delijo različne protokole in skratka, da ne govorim o odprti programski kodi, mnogo tega pa seveda že sami tudi poznate in uporabljate. Razvoj politik raziskovalnih programov, samo za ilustracijo, zakaj se pravzaprav toliko zadnje čase pogovarjamo o odprti znanosti, ker naprimer raziskovalni programi Evropske skupnosti iz enega programskega obdobja v naslednjega vedno bolj zaostrujejo zahteve glede odprte znanosti. Od 2008 naprej, ko je bil odprt dostop, torej o temi, o kateri je prej govorila Bernarda, samo še nek poskusni pilot, je to postavilo v naslednjem raziskovalnem obdobju obvezno in je bilo upravljanje z raziskovalnimi podatki, eno testno obdobje preizkušanj, torej eno testno obdobje za samo določene znanstvene discipline. Se zdaj v 2021, ko bomo prišli v obdobje programskega obdobja Horizon Europe napoveduje oziroma je že zapisano, da bo vse to obvezno. Torej, če se bo eno raziskovalno nalogo izvajalo in na njeni rezultati na podlagi financiranja programov Horizon Europe, bo potrebno članke, ki so rezultati tega raziskave objaviti v odprtem dostopu, prav tako raziskovalne podatke, k sami prijavni vlogi že priložiti načrt upravljanja z raziskovalnimi podatki in seveda urejeni bodo morali biti po načelu FAIR. Tako da ni nič narobe, če se že danes z tem seznanite in seveda že ob vaši nalogi, ob nastavljanju doktorske disertacije, ta načela uporabite. Sam proces, torej življenjski cikl publikacije je tudi podoben življenjskemu ciklu raziskovalnih podatkov. Imamo vse te faze od zbiranja podatkov, obdelave. Pri sami obdelavi je potrebno že razmišljati o tem, ali je potrebno, naprimer, vsem v družboslovju osebne podatke anonimizirati, da zadostimo zakon o varovanju osebnih podatkov, do potem analize, interpretacije, hranjenja, kasneje v zaključni fazi, kako bomo te podatke objavili in delili in na kak način bomo omogočili ponovno uporabo teh podatkov tudi drugim. Pri deljenju bi upozorila, da je potrebno potem razmišljati tudi o licencah, pod kakšnimi licencami bomo te podatke ponudili, kje jih bomo diseminirali, kam objavili, ampak to je vse, bom rekla, ta miselni proces, ki ga narekuje, ko ustvarjamo načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki. Seveda je to živ dokument. Mi ga sicer v najavi raziskovalnega dela ali sicer na začetku projekta si ga nekako zastavimo, razmislimo o teh začetnih ključnih podatkih, ki na podlagi katerega bomo te dokumente upravljali oziroma podatke upravljali, z njimi ravnali. Vsekakor pa med samim raziskovalnim procesom nadgrajujemo ta dokument z izkušnjami in z procesom skozi raziskovanje, ki ga ustvarjamo. Na začetku seveda je potrebno razmisliti, katere podatke bomo zbirali, kako jih bomo zbirali, katero dokumentacijo metod podatke bomo priložili k tem podatkom, kako bomo poskrbeli za etično pravno skladnost, reševali vprašanja avtorskih pravic, kako bomo te podatke že med raziskavo hranili in varnostno kopirali, upravljali dostop, kako bomo ga dolgoročno hranili, potem te nize podatkov, kako delili, ali bomo koga omejevali pri deljenju podatkov, kdo bo odgovoren za upravljanje podatkov. Seveda pri vašem delu, pri doktorski disertaciji ste to sigurno vi. Vsekakor pa znotraj raziskovalne skupine je potrebno razmisliti tudi, komu bo zaupana ta naloga, zakaj zaupana, zato ker to je odgovorna naloga, ki bo odgovoren za upravljanje oziroma ravnanje z raziskovalnimi podatki. Zdaj na sami univerzi seveda in tudi v Evropi se pogovarjajo tudi že o novih profilih na tem področju, kot so recimo Data Steward,
Vsekakor pa smo tukaj tudi knjižničari, ki že imamo določene veščine in znanja, predvsem na področju metapodatkovnih struktur, ki lahko raziskovalcu učinkovito priskočimo na pomoč. Zbiranje podatkov je prva faza, seveda, in tako kot sem že omenila, predvsem pri družboslovju je potrebno anonimizirati podatke, torej nikakor ne smemo, če bomo kasneje te podatke javno delili, objavljati podatke, ki so zaščiteni z zakonom o varovanju osebnih podatkov. Tukaj je še kodeks etike in integritete za raziskovalce na Univerzi v Mariboru, ki jo je potrebno upoštevati in pa, kot sem že omenila, splošno uredbo o varstvu podatkov. Opis podatkov je izjemno pomemben, že na samem začetku nekako razmislimo in definiramo, katere vrste podatkov bodo nastajale v raziskovalnem procesu, katere bomo zbirali, ali so to mikroskopski, simulacijski, podnebni modeli, intervjuji, podatki, ki izhajajo iz različnih raziskovalnih metodologij, po katerih formatih jih bomo hranili, torej v nekih standardnih formatih ali domensko specifičnih, to pomeni, da tudi znanstvene discipline se tukaj med seboj razlikujejo in je potrebno vedeti, raziskati v katerih domensko specifičnih formatih, zato da dosežemo čim širšo, večjo interoperabilnost podatkov, je potrebno, v katerem formatu je potrebno te podatke hraniti. Katero programsko opremo bomo uporabljali, oceniti velikost podatkov, torej tudi za glede, koliko prostora bomo za to potrebovali in neke druge vse posebne značilnosti. Seveda ob tem, ko razmišljamo o tem, kakšni podatki bodo nastali, je zato, da bomo dosegli ponovljivost teh podatkov kasneje ali sproti raziskovalnega procesa ali kasneje po preteku, je potrebno hraniti in podrobno opisovati tudi dokumentacijo, ki spremlja nastale podatke. To so recimo razni laboratorijski zvezki, šifranti, definicije spremenljivk, podatkovni slovarji, merske enote, ontologije. Skratka, tukaj po alinejah so primeri tega, o čemer vse je potrebno zraven podatkov še tudi zapisati ali shraniti, kajti brez teh podatkov, te dokumentacije, podatki nimajo neke, bom rekla, vrednosti, vsaj kar se ponovljivosti teh podatkov ne. Če nimate nekega orodja na razpolago, ki bi takšno dokumentacijo lahko uporabili oziroma orodje za zapis takšne dokumentacije, seveda priporočamo, da pač uporabite kar readme.txt, torej eno besedilno datoteko. Tukaj v zadnji lineji je primer ene take datoteke, kjer si lahko kasneje ogledate, kako so popisali in kaj so popisali raziskovalci kot spremljajočo se dokumentacijo k nastalim raziskovalnim podatkom. Metapodatki so izjemno pomembni, predvsem zaradi tega, ker so potem del drugih repozitorijev, ker po metapodatkih dosežemo tudi interoperabilnost, dosegamo torej nek, bom rekla, standardizirane ključne besede uporabljamo, potem določamo trajne identifikatorje tukaj znotraj metapodatkov, potem vse te ključne informacije po neki naprej strukturirani metapodatkovni schemi, ki je povezljiva tudi z drugimi sistemi in zato je izjemno pomembno, da tudi za metapodatkovne strukture izbiramo standardne formate, ki so lahko splošne narave ali pa tudi domensko specifični, torej za določene znanstvene discipline imajo določene te metapodatkovne strukture, imajo določene posebnosti. Formati datotek, v tej tabeli imate priporočene formate in tudi spremljive formate naštete, torej v katerih formatih se predpisuje, da bi se naj vaši podatki, ki nastajajo znotraj raziskovalnega procesa, tudi hranili. Torej, ali so to Excelove datoteke, ali so slikovno gradivo, zvočni zapisi, video, besedilne datoteke, skratka, stremimo pa k temu, da so to ti formati nelastniški, odprti in dokumentirani.
in pač pametno se je držati teh, teh predpisanih okvirjev, predvsem zaradi tega, da dosežemo čim širšo možno deljenje podatkov, vkolikor se bomo tako odločili. Potem je pomembno tudi samo organizacija in poimenovanje datotek. To je pač v tem kontekstu, da se tudi sami najlažje potem znajdete, kaj je v določeni datoteki shranjeno, kaj po vsebini, torej kaj določena datoteka obsega. To so priporočila, ki so vam v pomoč pri organizaciji raziskovalnega procesa in nastajajočih podatkov. Vsekakor to, kakor sem že na začetku povedala, nima neke neposredne povezave z odprtimi podatki, to je pravzaprav malo povezavo z ravnanjem z raziskovalnimi podatki, ali ne glede, ali bodo na koncu odprti ali ne. Namreč priporoča se, da pri tem stremimo k cilju, da se podatki odprejo, kolikor je le mogoče, in zaprejo, kolikor je to nujno potrebno, ker zavedamo se, da seveda glede na predmet obravnave vaše raziskave, glede na sodelujoče, če se tukaj gre za sodelovanje z gospodarstvom, seveda so tu svoje zahteve glede zaščite podatkov in seveda potem nihče ne more in tudi ne želi od vas zahtevati, da bi mogli te podatke odpreti. Vendar načrt ravnanja z raziskovanjem podatki olajša vam proces raziskovanja in na koncu to samo v zadnji fazi se odločamo, ali so, bom rekel, ti podatki tudi odprti. Vsekakor pa je prav, da so urejeni po načelih FAIR. V hranjenje in varnostno kopiranje podatkov, da se vam ne bi zgodilo, da bi podatke slučajno izgubili, so to pač priporočila, vsaj tri kopije na dveh različnih tipih nosilcev, vsaj ena kopija na oddaljeni lokaciji, priročna sinhronizacija vseh treh kopij, skratka, to so vse vidiki, na katere morate biti pozorni. Pravne in etične zahteve dostopa do podatkov, to so vprašanja, ki jih morate v mislih preigrati, torej, kdo lahko dostopa do vaših podatkov, kdo je lastnik podatkov, kako boste upravljali z avtorskimi pravicami in pravicami intelektualne lastnine, kdo in kako nadzoruje dostop do podatkov, kako boste zagotovili, da bodo podatki dostopni tudi po preteku projekta. Tudi to je, bom rekla, zanimivo vprašanje, ki ga je treba predvideti in kasneje tudi uresničiti. Ponovno, potrebno je razmisliti o ponovni uporabi podatkov, kolikor boste podatke odprli, pa tudi ne, če tudi ne ta ali neka licenca CC BY je seveda podatek za bralce, če ste podatke odprli, čeprav je pa ponovno uporabo podatkov zanimivo tudi za vas osebno, če so podatki zaprti, če jih ne opremite za vso to spremljajočo dokumentacijo, o kateri smo prej govorili, boste tudi sami svoje lastne podatke težko ponovili in ponovno uporabili za vaše nadaljne raziskovanje. Tako da to pride v obeh primerih v poštev. Dolgoročna hramba podatkov, torej na koncu raziskave se je potrebno odločiti, katere podatke boste trajno hranili. Na to vplivajo različni parametri, predvsem vrsta podatkov, tudi stopnjo občutljivosti podatkov. Recimo edinstvenost podatkov je zanimiv kriterij, ker namreč, če zbirate podatke na podlagi intervjujev, torej različnih oseb, boste te podatke težko ponovili, ker ne boste imeli možnosti priti do istih virov, torej teh ljudi, ki ste jih intervjuvali. Podatki so vsekakor edinstveni in jih je potrebno dobro, trajno shraniti, da jih boste lahko ponavljali ali ponovno uporabili, ne ponavljali, ponovno uporabili. Stroški ponovljivosti tukaj je to mišljeno v tem smislu, da če so rezultati nastali na izjemno dragi raziskovalni opremi, seveda, da bi te podatke izgubili in bi za to strojno uro, ki je recimo izjemno draga opreme, te podatke ponovno pridobivali, je seveda to strošek, ki je nepotreben, če bi prvotno podatke trajno hranili oziroma hranili tako, da bi zagotovili dostop do njih.
Potem je tukaj še odgovornost za ravnanje s podatki in s finančnimi viri, o tem smo že, sem že spregovorila, torej potrebno je tudi že na začetku razmisliti, kdo bo odgovoren za izvajanje načrta ravnanja z raziskovanimi podatki, ker je to tudi izjemno odgovorna naloga. Dva vira, ki vam tudi kaj več povesta o tem, kako ravnati z raziskovanimi podatki. Zanimivo je pa naslednji slajd, namreč, če boste potrebovali za kakšno prijavo raziskovalnega projekta, torej ta načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki, so to spletne aplikacije, kjer so pripravljeni templeti, tole predloge, ki jih lahko uporabite. V teh so tudi recimo nekateri načrti ravnanja z raziskovalnimi podatki javno objavljeni, tako da si lahko pogledate, kako so to strukturirali drugi raziskovalci. Seveda pa se lahko obrnete tudi na nas in vas bomo, kolikor je v naši moči, tudi na tem področju poskušali pomagati. Skratka, to so aplikacije, kjer so noter, torej po zahtevah različnih financerjev, torej tujih financerjev, slovenskih še ne, torej ne, ARRS-ja ne, zbrane predloge za načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki. Torej, načela FAIR sem že parkrat omenila, torej to so načela, ki vam pravzaprav spodbudijo ta miselni tok, ki smo ga šli zdaj skozi, kaj je potrebno vse narediti, da so na koncu vaši podatki najdljivi, dostopni, interoperabilni in ponovno uporabljivi. Kot sem že omenila, da pri upravljanju s podatki govorimo o odprtih podatkih in FAIR podatkih, stremimo k temu, da bi se te dve množici prekrivali in bi dobili presečišče, ni pa obvezno. Skratka, razmišlja se v tem kontekstu, da se podatki odprejo, koliko je le možno in zaprejo, koliko je le nujno potrebno. Tako da se torej open data in fair data nista enoznačen pojem. Najdljivost, skratka pomembno je, da se nizu podatkov oziroma metapodatkom, ki niz podatkov opisuje, doda enolični trajni identifikator. Največkrat je to v uporabi DOI, Digital Object Identifier. Tega dobite na različne načine, ali ga organizira institucija, kjer izvajate raziskovalno dejavnost, ali ga samodejno dodeli repozitorij, kamor vložite podatke. Potem morajo biti raziskovalni podatki opisani zelo bogatimi raziskovalnimi metapodatki, o tem smo že tudi govorili. Najbolje je, da se to opisuje strukturirano, torej z nekimi predpisanimi ključnimi besedami, naslov, avtor, licenca, financiranje. DOI ne sme umanjkati, ker DOI tudi omogoča pravzaprav zelo učinkovito citiranje raziskovalnih podatkov, ker namreč bi tukaj sem na kratko omenila, da stremimo k temu, da vaš članek povezujemo tudi z raziskovalnimi podatki in tako govorimo o obogatenih ali povezanih publikacijah. In mnogi založniki že zahtevajo, da zraven članka, ki ga pošljete v objavo, seveda morate poslati tudi podatke, na koncu so objavljeni tudi podatki ob članku. To omogoča bralcu tistega članka, kolikor je oboje objavljeno v odprtem dostopu, da ima vpogled tudi v vaše raziskovalne podatke, na podlagi katerih ste potem napisali torej zaključke v znanstvenem članku. Na razpolago za odložitev vašega podatkovnega niza ali nabora imate različne repozitorije, skratka, kolikor se pač odločite, da jih boste objavili odprto dostopno. Sicer lahko tu izkoriščate v samem procesu raziskovanja ob tudi infrastrukturo, ki jo omogoča vaša institucija, torej različne zmogljivosti, zaprte sisteme, ki so namenjeni temu, da lahko hranite raziskovalne podatke. Tukaj bi omenila, da v začetku naslednjega leta tudi pričakujemo nacionalni repozitorij za raziskovalne podatke. To bo infrastruktura, ki jo razvija na Univerze v Mariboru, Fakulteta za elektrotehniko, računalništvo in informatiko. Sam repozitorij bo shranjen na kapacitetah inštituta Izum, vendar to ni pomembno toliko, pomembno je, da boste v okviru teh kapacitet
lahko odložili svoje raziskovalne podatke in tudi določali pogoje dostopa, ali bodo odprti, ali bodo omejeni, ali pod embargom. Embargo se tukaj uporablja v enakem kontekstu, kot vam je to že razložila Bernarda, skratka, da določite datum, do katerega pač podatki ne smejo biti javno objavljeni, potem pri teku tega datuma pa se strinjate, da vaše podatke lahko vidi širša javnost. Skratka, če smo že pri repozitoriju, torej je tukaj register RetriData, kjer lahko poiščete primer, recimo domensko specifični repozitorij, podatkovni repozitorij za vaš podatkovni niz. Hkrati mi, bom rekla, tudi propagiramo, da se ti raziskovalni nizi odložijo tudi v institucionalnih repozitorijih. Mi na Univerzi v Mariboru je tudi digitalna knjižnica Univerze v Mariboru, kajti težimo k temu, da bi imeli na enem mestu pravzaprav shranjeno, kolikor se mogoče da široko zbirko znanstvenih rezultatov avtorjev in doktorandov Univerze v Mariboru. Sicer so pa tukaj še, bom rekla, drugi tako imenovane agnostični repozitoriji, se temu reče, torej nevezani na katerokoli znanstveno disciplino. Pri vpisovanju, seveda, ker pri vsakem takem procesu odloga, torej v raziskovalnih podatkov, torej nekega niza datotek v repozitoriju, je potrebno vpisati niz z predpisano metapodatkovno strukturo in zato obstajajo tudi določeni standardi raziskovalnih skupnosti, ki si jih lahko gledate na teh povezavah, teh logotipov. Trajni identifikator avtorjev ORCID, to verjetno tudi poznate, to je precej uveljavljeno v svetu, verjetno so vas bodo ali so vas že založniki nagovorili ali imate na spletni strani ORCID urejen profil, kjer si dodelite to enolično identifikacijo avtorja in tudi to je pomembno, da si za prepoznavnost v tem globalnem spletnem svetu uredite to, tudi to, ta trajni identifikator. Dostopnost. Urejamo na različne načine, torej tako kot sem rekla, preko metapodatkov, preko identifikatorja, preko odloga v repozitoriju. Skratka, tukaj bi opozorila to, da so metapodatki dostopni v vsakem primeru, če tudi se vi odločite, da raziskovalni podatki ne bodo in je že s tem dosegate na nek način določeno prepoznavnost, skratka, da v teh metapodatkih opišete, kolikor se le da natančno in zanesljivo vse okoliščine nastajanja raziskovalnih podatkov. Interoperabilnost je neka tretja postavka teh FAIR načel. Torej, pomembno je, da so pripravljeni v formalnem, splošnem za predstavitev znanja široko uporabljenem jeziku, da se upošteva nadzorovano besedišče, da so podatki združljivi z drugimi podatkovnimi nizi, aplikacijami, delovnimi procesi za analizo, hrambo, obdelavo. Skratka, težimo, tako kot sem že prej omenila, k nelastniških odprtih podatkovnih formatih. Ponovna uporaba je precej pomembna, tudi to sem že omenjala, skratka, podatkovni niz, če ga želite nameniti drugim v ponovno uporabo, je potrebno opremiti z licenco Creative Commons, ponavadi obstajajo tudi druge licence, ta je precej običajna. In seveda je to tudi del metapodatkov, kajti bralec, ko recimo nekaj išče na spletu, seveda prvo naleti na metapodatke in prva tista ključna informacija o tem, kaj vaše datoteke vsebujejo, so seveda opisi v metapodatkih. Pomembne tudi podrobnosti izvoru raziskovalnih podatkov, in v tej dodatni dokumentaciji, o kateri smo prej govorili, opišemo vse, kar je potrebno za razumevanje in ponovno uporabo. Tu samo za ilustracijo, da se tudi tega, bom rekla nekak, da vam pride malce v zavedanje, da se tudi programska oprema verificira, torej imamo odprto kodo, kjer tudi poskrbimo, da jo recimo, ko jo odložimo v, naprimer, ta GitHub, to je repozitorij, ki ga vsi poznamo, kjer lahko uporabljamo različne odprte kodne programe, je skozi ta verifikacijo, sicer takšen izraz, malce popačen v slovenščini,
da opišemo to programsko kodo na podoben način, kot smo prej govorili o raziskovalnih podatkih. Samo v Sloveniji nekaj nizov, to, kjer lahko najdete v Sloveniji nastajoče, bom rekla, velike zbirke raziskovalnih podatkov, sicer pa vas ponovno vabim k ogledu tega registra Retri Data, kjer si lahko najdete repozitorij, ki je značilen za vašo znanstveno disciplino in tudi tam poiščete raziskovalne podatke, ki bi jih lahko uporabili recimo za svoje raziskave ali kakorkoli. Evropski oblak odprte znanosti, samo na kratko opozorila vas bi na katalog storitev Evropskega oblaka odprte znanosti, namreč gradi se na evropskem in na slovenskem torej nivoju katalog storitev v kontekstu odprte znanosti. Namreč ne samo članki, podatki, opozarjam, namreč zgradi se sistem, ki bi omogočal raziskovalcu seveda čim bolj učinkovito raziskovanje in enkratni vstop do teh podatkov za tudi vsa orodja, ki bi jih lahko vi uporabili za obdelavo vaših podatkov, torej vizualizacijo, analizo, simulacijo, skratka obstaja, gradi se zbirka različnih orodij, zmogljivih kapacitet, kje lahko kaj naložite, katere zmogljive kapacitete lahko uporabljate. Kapacitete, bom rekla, visoko zmogljivega računalništva, torej računanja, skratka in repozitorijev, kje lahko vse to odlagate in ob tem podprto, vse skupaj tudi z pomočjo strokovnjakov na tem področju, da vam bile olajšali vaše učinkovito raziskovanje. Tako da bi bodite pozorni na te storitve in servise, ki se ustvarjajo in na te kataloge, ki vam olajšajo, da ne rabite iskati v nedogled po spletu, ampak boste vse našli skozi nek katalog na enem mestu. Za konec najne predstavitve z Brino, vas bi pa povabila na dogodek, ki bo naslednji teden, to je 15. novembra 2020 v organizaciji naše knjižnice, torej Univerzitetne knjižnice Maribor in pa Arnes, z naslovom Odprti podatki in zmogljivosti. Precej se to nanaša na to temo, ki smo jo z Brino za vas pripravili. V dopoldanski sicer sekciji v okviru mreže znanja 2020 boste lahko prisluhnili izkušnjam slovenskih raziskovalcev tudi na delu v tujini, če tako rečem, pri združevanju, bom rekla, raziskovanja, upravljanja z raziskovalnimi podatki in tudi z zmogljivostmi na tem področju. Nekdo se mi je spet vmešal v mojo predstavitev, tako da, ampak to je bil moj slajd, je zadnji, jaz se ne bi več zdaj na predstavitev vračala, samo tega mi še ni uspelo pokazati, da vam bi pač zbrino rekli hvala za pozornost in najni kontakti so seveda elektronski naslovi in vabljeni za kakršnokoli informacijo, da se oglasite preko elektronske pošte tudi osebno na naju. Teda hvala lepa za pozornost in Danilo, predajam besedo vam. Ja, hvala lepa. Čas za vaše vprašanja, ki jih lahko prilepite v klepet ali pa seveda postavite v živo, tem si vklopite mikrofon, po želji tudi kamero. Morda med tem, ko čakamo na vprašanje v živo, dobili smo vprašanje in sicer, kaj menite o iskalniku Shimago Journal in Country Rank za preverjanje verodostojnosti in izbor znanstvenih revij za objavo članka? Jaz Shimago v bistvu je verodostojna in tudi se izbira med verodostojnimi znanstvenimi revijami. Tukaj je edino ta problem, da je pač omejen na to, kar je v Scopusu. Se pravi, išče samo po bazi Scopus, ker je to v bistvu orodje, ki ga je pač dalo v uporabo in ga razvilo podjetje Elsevier, ki tudi v bistvu bdi nad Scopusom. Drugače pa ja je zanesljivo, pa mislim, da je celo plašljivo, to pa zdaj nisem, to bi morala prej preveriti. Ampak ja je, poiščete verodostojne znanstvene revije, ampak res samo tiste, ki so v Scopusu. Hvala. Še eno vprašanje. Študijska literatura o Moodlu. To je vprašanje za gospoda Miloša Petroviča.
Ja, to je v bistvu prišlo do ene majhne pomote. Ne? Jaz smo namreč eno prejšnje predavanje s podobnim naslovom, ki pa je bilo namenjeno profesorjem na univerzi, ki imajo svoje predmete v Moodlu in jim ta aplikacija učna gradiva v Moodlu prije prav. Seveda pa vsi tisti doktorski študenti, ki slučajno sodelujejo v izobraževalnem procesu ali kot asistenti ali kot nekdo, kot predavatelj, z veseljem čakam vprašanja, gre za izredno zanimivo in dobro aplikacijo, ki je izredno uporabna pri delu študenti. Namreč, vi prenašate vse gradivo, ki je ne samo relevantno, ampak tudi preverjeno, neposredno v Moodle. S tem se izognete seveda tistim črnim scenarijem, ki smo jih danes skozi omenjali in je zato toplo priporočam. Pravim, bo se sicer počasi razvijalo, ker se, kot vsaka nova stvar se to prijema bolj počasi, ampak mislim, da je bodočnost v tem, skratka v preverjenih informacijah. Hvala. Še kakšno vprašanje v živo, vezano na načine iskanja, na orodje za delo z informacijskimi viri, kje in kako objavljati ali pa na upravljanje z raziskovalnimi podatki. Še 10 minut je na voljo za vaše vprašanje. Je še kakšno vprašanje za sodelujoče na današnjem dogodku? Smo vse povedali. Prav, hvala sodelavkam in sodelavcu Univerzitetne knjižnice Maribor. Z nami so bili gospa Mateja Pongrac, Renata Močnik, Jerneja Grašič, gospod Miloš Petrovič, gospa Bernarda Kores, magistrica Dunja Legat in pa Brina Klemenčič in sicer od 9. pa do 14. če smem tako povedati. Hvala tudi gospe ravnateljici Univerzitetne knjižnice Maribor, doktorici Zdenki Petermanec za koordinacijo in pa pravzaprav tudi pripravljenost na vso sodelovanje. Kot sem že povedal na začetku, je torej pogoj za izdajo potrdil, ki so v elektronski obliki, da ste se upisali na listo prisotnosti. Potrdila bodo, torej potrdila udeležbi, bodo v prihodnjih dneh shranjena vaše elektronske portfelje. Povezavo do dostopa do potrdil sem prejle prilepil v ta klepet. Torej lahko pa jih seveda najdete tudi na našem spletnem portalu Izpopolni um, kjer kliknete na gumb Moje prijave in potrdila. No, pa pred koncem vas bomo seveda še prosili tudi, da izpolnite anketo o zadovoljstvu, nekateri ste to že naredili, za druge pa vas prosimo torej, da še enkrat kliknete na povezavo, ki je v klepetu in da nam tudi sporočite pravzaprav, katere vsebine, ki sodijo na področje prenosljivih znanj, vas še zanimajo, na osnovi tega lahko potem mi tudi načrtujemo naše nadaljne aktivnosti. Gradiva z današnjega dogodka pa bodo v prihodnjih dneh potem objavljena tudi torej na portalu Izpopolni um in pa v tej ekipi, torej na Microsoft Teams, torej v ekipi Microsoft Teams med datotekami. Spoštovani doktorski študenti, visokošolski učitelji, visokošolski sodelavci, hvala, da ste se tako številčno, čez 150 vas je bilo danes z nami, torej tako številčno udeležili in spremljali današnji dogodek. Še naprej vam želimo prijeten dan in nasvidenje. Nasvidenje. Hvala. Hvala. Nasvidenje. Hvala.